Na mestu, kjer so bili nekoč odtenki tvojega otroštva, zdaj cvetijo lilije in krizanteme. Nad zelenim horizontom se je zagozdil oranžen balon, kakor da bi želel odgrizniti še tisto zadnjo silhueto pomarančnega cvetja, ki je spolzela z luninega krajca. Po zraku se lepijo neizrečene besede, pesem lanskih čričkov se je vzpela po vetru. Gosenice so odvrgle kokone iz časa. Hrošči izpili zemeljski nektar. Gnezda štorkelj so zasedle srake. Žabe so med vrvežem pozabile prečkati cesto. Še zori mesto, kjer si se nekoč igral z mravljami, hlastal za njimi in raztopil njihov dom, jih stlačil v žepe in jih prosil, da ti na samotne večere delajo družbo. Bogovi so se takrat potuhnili med ciprese. Pustil si jim. In zdaj razumeš, da bo zadnja vrstica tvojega notnega četoja ostala kriva in nedokončana. Obračaš se po zemlji, dihaš njeno gostoto. Praskaš po pepelu in kričiš, tiho in pridušeno, ker se bojiš, da bi frekvenca razlila tvoje želje. Ker te je strah, da bi se bogovi vrnili med oblake in bi bil primoran odgovarjati za svoje grehe. Kričiš, ker je krajec preluknjal balon. Ker so tvoji žepi zadušili mravlje in ni nikogar več, da bi namesto tebe dokončal pogrebno serenado. Čakaš, da srake izpijejo cvetje, črički preglasijo zven kosti, hrošči izbljuvajo nektar, metulji odnesejo čas. Sediš na oglišču ceste, goltaš spomine, požiraš samoto in med prsti preštevaš mrtve mravlje. Iz pepela izraščajo lilije in krizanteme. Kujejo se v tebi in te razjedajo. Prerasle so te. Žabam je uspelo prečkati cesto.